Pozdravljeni. Dvorane še vedno niso odprte. Filmske dvorane, kinodvorane in tudi slovenska kinoteka Sameva je zaprta, kar pomeni, da nadaljujemo avanturo na bazi slovenskega filma. Slovenska kinoteka in Slovenski filmski center predstavljajo nove projekte. Tokrat prvič 4. februarja ob stoletnici rojstva velikega slovenskega igralca Berta Sotlarja predstavljamo omaž temu igralcu. Kdo je bil Bert Sotlar? Bert Sotlar je bil igralec, ki je imel srečo, da je lahko nastopal v veliko filmih, ne samo slovenskih, ampak tudi jugoslovanskih, v Italiji in v Nemčiji. Ampak to ni bila samo sreča. Berta Sotlarja so izbrali zaradi tega, ker je imel karizmo, ker ga je kamera imela rada, ker je enostavno ljubil ta svoj poklic in je dal maksimalno iz sebe. V vsaki vlogi je dal tisto, kar je najbolje znal in kar je bil prepričan, da lahko da. Dobil je tudi areno v Puli za hrvaški film Ne obračaj se, sinko, za katerega upam, da ga bomo lahko kmalu gledali v odprti dvorani slovenske kinoteke na filmski kopi. Zaenkrat bo tukaj naša klasika, kjer je Bert Sotlar res naredil eno izmed svojih najbolj prepoznavnih vlog. To je Nejoči Peter, Franceta Štiglica. Videli bomo digitalno restaurirano kopijo, se pravi film v svoji najboljši luči in tudi Bert Sotlar bo tu zažarel v vlogi partizana Lovra, ki je navidezno močan, trd človek, ampak z mehko dušo, ki je znala poskrbeti za malega Petra. Bert Sotlar je bil izjemen gledališki igralec in izjemen filmski igralec, ki je pustil neizbrisljiv pečat na slovenskem filmu. In iz tega razloga smo se v Društvu slovenskih režiserjev odločili, da nagrado za življenjsko igro pred kamero poimenujemo po njemu in jo imenujemo Bert.